malo je krajev na tej zemlji, kjer je zrak še vedno čist. Zemljo si sposojamo od prednikov za naslednike, ampak smo najslabši gostje te zemlje. Uničujemo ta naša zelena pljuča in na tone prašnih delcev preide v zrak samo zaradi človeških aktivnosti. Seveda je zrak v hiši še slabši kot na ulici, ker smo mahjeni na vse te novodobne trende, pa ta sintetična vlakna, ki jih imamo od dizajnov in tak naprej, pa hermetično zaprta okna, pa pučemo z agresivnimi čistili, skratka, marsikaj počnemo, kar ni dobro, ne za naša pljuča, ne za zemljo. Zakaj vam vse to razlagam? Ja, ker seveda za podpiranje te naše potuhe imamo vse te pritikline, ki zrak bodisi navlažijo, osušijo, aromatizirajo, prečistijo, ohladijo, da nam je fajn, skratka ni da ni. A seveda vse te mašince potrebujejo vzdrževanje, tako da gremo jih čistiti. Akcija! Prvo imam tukaj dva tipa vlažilnikov zraka. Ta prvi je nekoliko starejši, Space Age Design, in deluje na mehanski tehnologiji vlaženja zraka. Takoj razložim. Tukaj noter je ekscentrična turbina, ki v bistvu z vibracijami razbije te vodne kapljice, ventilator jih potegne v sebe in puf v luft. Taka fina para, kot jo recimo vidimo na žurkah na Ibici in podobno. Tukaj noter, res, če devamo recimo eterično olje, dejmo ne biti šparovni, ko se ga kupuje, da je res naravno. Načeloma pa se tukaj v te mehanske vlažilnike zraka lahko da, ne vem, kak slice limone, kaka domača melisa, poprova meta, skratka tisto, kaj vrt ponudi v letnih časih. Tako. Pol je tukaj dosti popularen, nekoliko bolj kompaktn vlažilnik, ki uporablja ultrasonično frekvenco za uparjevanje vode in nekje 2 deci pa pol do 3 deci vode v parih urah izhlapi. Tudi tukaj noter se lahko da kako naravno kvalitetno eterično olje. Potem je pa tukaj čistilnik zraka, ki je nekoliko bolj resnejša in seveda tudi dosti dražja zadeva od teh. Deluje pa na principu filtrov, ki se morajo menjevati, je tudi to kar strošek, enkrat do dvakrat se jih lahko spiha, sčisti, kar bomo naredili mi danes. So pa res kvalitetni, ravno zaradi tega, ker ves cigaretni dim, klice, pršice, skratka vonjave, ni da nikar te zadeve ne odstranijo iz hiše. No, pa so pa tukaj še klime, v tem primeru imam jaz prenosno klimo, ki ima tudi funkcijo razvlaževanja. Te klime uporabljajo plin R410A. Pri teh klimah pa je pomembno, da zadaj čistimo filtre, ti so tudi pralni, in da ta kondenzator in ta odvod kondenza redno čistimo, vse ostalo je pa zelo enostavno. Gremo v akcijo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pa se bom prvo lotil kar tega malčka. Ta ni zahteven za vzdrževanje. Tukaj spodaj je zelo majhen ventilator, ki pa res veliko naredi, ker je tako zdizajniran. Lahko se ga posesa, jaz ga bom samo na hitro spihal. Tako. Zdaj pa, pri vseh vlažilnikih, oziroma vse, kar dela na vodo, velja, da je treba samo očistiti vodnega kamna, ki se nabira. To naredimo tako, da vlijemo noter nekaj alkoholnega kisa, lahko je tudi citronska kislina. Tako. Damo zraven še nekaj vode in to pustimo stati in na koncu samo speremo, obrišemo in mašinca deluje in osvežuje naprej. Ok. No, zdaj pri temle satelitskem krožniku. Je pa tako. Prvo se motorni del vzame ven.
Tako. Tole s kablom. Potegnemo kabel ven, kolikor gre. Tako. Vse je toliko, da se to lahko očisti. Zdaj ta del, tukaj se že vidijo ostanki, se seveda isto naredi s čenkejle, s kisom ali citronsko kislino, se pusti stati in se splahne. Tukaj noter, ko pa je ta turbina, pa velja. So ga pa skonstruirali. Evo ga. No, obrod se vzame dol, isto se lahko kar potopi to not v kislo vodo. Tule nas čaka en vijak, ki ga bomo odvili, ne. Tako. Je pa kar velik. Evo, in to vzamemo dol. Večina teh mehanskih vlažilnikih je isti sistem. Ta je res, se pravim, star ko zemlja, ampak delujoč. To se vse očisti s kako staro zobno ščetko. In tudi tele zarezice in vse tole, kar je, se dobro očisti, da je potem pretok zraka takšen, kot mora biti in tudi, da motor ne trpi. In potem se samo vse skupaj postavi nazaj. In to je vsa umetnost. Tako. To je, kar se tiče vlažilnikov. Zdaj gremo pa na čistilnike. Hecam se. To gradivo bom predvsem uporabil za eno tehniko, ki se lahko uporablja za regeneracijo filtrov. To lahko naredimo enkrat do dvakrat, preden jih je potrebno menjati. In sicer, tale filter nikakor ne smemo preblizu, recimo s kompresorjem, spihati, ker bo se strgal in potem nismo naredili nič. Lahko pa ga, tako so včasih ome tepih klofale, z tem lesenim delom, tako stresemo. Vibracije bojo zbile ven delce, seveda to počnemo zunaj, to bojo zbili ven delce, potem še narahlo posesamo in iz daljine spihamo in filter je pripravljen za uporabo. Isto se lahko naredi tudi s tem filtrom. Ko mi čakam, da to sčistim. Ko so filtri spihani, posesani, se vrnejo v prvotno pozicijo. Tako. Potem se tole dobro zapne. In če je vse pravilno ustavljeno, se bodo prižgale lučke in aparat bo začel delati. Vam pa priporočam, da ga prvo poženemo. Tako. Toliko, da je šel ven še tisti prah, ki je mogoče ostal noter od čiščenja. In to je to, kar se tiče vzdrževanja čistilnika zraka. No, pri klimah je tako. Ali imamo mi zdaj to deljivo klimo, ki je potem tista taka mini truga na steni, noter imajo iste filtre kot te in te se lahko opere, to potegne na sebe vse. To se lahko opere, posesa, spiha. Zdaj pri teh
prenosnih je tako, ne, tukaj imajo ta senzor, pa tole je treba vse s čopičem ščistiti, spihati ali posesati, odvisno od orodja, ki se nahaja v gospodinjstvu. Potem pa tale spodnji del, ne, tega veliko ljudi ne čisti, je pa zelo pomemben. To isto operemo. Pomemben je zaradi tega, ker tukaj noter se nahaja kondenzator, kompresor in vse to, kar naredi tako klimo efektivno. Torej, da topo zrak čez tisto cev, ko izgleda kot od sušilca, piha na prosto in ti hladen, svež zrak v prostor. Zato je pomembno, da se to dobro ščisti. Zdaj pa gremo na delo s kompresorjem. Preden vrnemo filtre nazaj, bom jaz tole nastavil še na funkcijo ventilatorja, toliko da izpiha ven, kar je noter še ostalo. Namreč te klime so tako komplicirano skonstruirane, da je res težko popolnoma vse izpihati, ampak je vseeno boljše kot neočiščena klima. Tako. Tako. Pri tej klimi so križni vijaki. Zdaj tudi, ko smo te filtre oprali, so suhi. Tako. Tako se morajo lepo noter vpeti v te zarezice. Tako. Le dajte to z občutkom. To so plastike in lahko poknejo. Še zgornjega. Ta je pa tako ali tako narejen, tako, da ne potrebujemo nobenega šravfanja, montiranja in karkoli podobnega. Isto, da se lepo upne v celoten okvir. Tako, pokrijemo nazaj in klima je pripravljena na vroče dni. No, potem pa so tukaj tudi recimo čistilci, odstranjevalci mrčesa, ki na podlagi take neke UV lučke privabljajo vse krvosese in podobne stvari. Ne one na dveh nogah, žal. Ampak, ker te mašince delajo cele noči, se tukaj notri nabere prah in potem to ne deluje efektivno. Sploh pa je to bolj novodobna iznajdba in verjemite, da noter ni neki močen ventilator, ki bi lahko zdržal kakršnekoli zlorabe. Zato je to treba očistiti, spihati, posesati. No, ta del se posesa, spiha, očisti in potem bo spet delo tako, kot je treba. No, ko se je tale ubijalec mrčesa, ali lepše povedano, past za mrčes očistila, se tole vrne v prvotno pozicijo. No, tako. Takole preveri, če se lahko tale ventilator vrti. Se lahko. Potem vrnemo tole nazaj. Fajn je pogledati, kje so utori za vijake. Tako. In ta dva vijačka pritrdimo. Nazaj in seveda z občutkom. Evo, tako. To je to. Zdaj pa sam na nočno omarico. In nič nas ne bo srbeli in pikali. Ja,
To so ena taka zlata pravila, kako dobro skrbeti za te mašince, ki skrbijo za naša pljuča. A še vedno so dosti bolj pomembna tista pljuča zunaj, ta zelena. Če bomo za njih skrbeli, teh mašinc ne bomo toliko rabili. Se pa z njimi itak da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.